Ta noč je moja. Ars in drama. Nov cikel koncertov na velikem odru ljubljanske Drame. Prvi koncert bo že v nedeljo, 9. oktobra ob 20. Skupino Tadej Tomšič Institution ter s projektoma Flying Start in Orion Saxofon. Vstopnice so na voljo pri blagajni Drame in na drama.kupikarto.si. Ars in drama.